Ljudi mi da ostanem tu za mizo, zelo pozno so me obvestili, da bom podal to predstavitev, torej nisem pripravil dejanske PowerPointove predstavitve, rad bi z vami delil samo nekaj svojih idej. Kar se je zgodilo, je praktično, ljudje so naleteli na mojo spletno stran in so rekli, ja, ti se pokvarjaš z mikrokrediti, pa sem rekel, ja, imam nek sklad, ki v vrednosti približno pol milijona, ampak samo zaradi tega resnično nismo kvalificirani za to, da bi lahko spregovorili na takšnem panelu, na takšnem omizju, kjer so resnično združeni strokovnjaki. Torej, lahko vam samo na kratko povem nekaj o teh mikrokreditih in tudi nekaj splošnih misli z vami delimo o socialnih financah. Torej, kot nekdo, ki dela na Irskem v sektorju socialnega podjetništva, torej lahko vam povem, kaj se pri nas dogaja in upam, da bojo moje izkušnje morda tudi komu prišle prav. Torej, imamo sklad, zelo majhen sklad, ki ne posoja sredstev socialnim podjetjem, vendar pa ima tudi prednosti, namreč nimamo nobenih administrativnih stroškov in sodelujemo z mikropodjetniki, atipičnimi, netipičnimi podjetniki in njim pomagamo, jim ponujemo sredstva za to, da se recimo samo zaposlijo, če nimajo drugih možnosti. Potem se ukvarjamo tudi z drugimi dejavnostmi, s katerimi lahko pomagamo, pišemo poslovne načrte in tako naprej. Pogosto, torej tistim, ki jim posojamo denar, ki jih financiramo, tudi spišemo potem poslovne načrte in tako naprej. Naša posojila so tam do višine 20 tisoč evrov in naš dobiček je zgolj za 1% višji od povprečnega bančnega. In to je bilo na kratko, pravzaprav vse bistvo, srčika tega, kaj počnemo, vseeno pa morda samo še kratko ozadje, kaj se dogaja, to so seveda moji osebni pogledi. Vseeno pa sem slišal nekaj zanimivih stvari, da še posebej danes popoldne, nekateri pravijo, da se bojijo, morda je ta strah nekoliko provokativen, ampak mislim, da je to dobro. Dobro je, da nekako na takšen način lahko preidemo nekatere vkopane stare paradigme. Mislim, da še posebej tu v Sloveniji sem videl nekatere, oziroma slišal nekatere zelo pozitivne in tudi nekatere slabe stvari danes zjutraj. Naprimer, sem od ministra slišal resnično nadobudne besede. Zdi se, da je Slovenija tako daleč, da nas je popolnoma ujela, da smo se mi 20 let učili in borili. Slovenija pa sedaj vse to že ima in znanje in veščine in vse, ampak potem sem prisluhnil še nekaterim drugim govornikom in sem dobil občutek, da morda vseeno se bo morala tudi Slovenija potruditi in tako naprej. Seveda ne želim biti žaljiv, lahko rečem vseeno, da je socialno podjetništvo igralo dokaj pomembno vlogo v tem sektorju. Moram reči, da sem sedaj že tretji govornik, ki je prišel v ta sektor potem, ko je dolga leta deloval v pridobitnem sektorju. Zato moram reči, da tudi sam vidim številne nejasnosti oziroma čudne stvari, ki niso smiselne v socialnem sektorju oziroma sektorju socialnih financ. Vsekakor pa obstaja dejstvo, da tovrstne finance potrebujemo. Potrebujemo zaradi tega, ker obstajajo številni projekti, ki se ne bi nikoli zgodili, če ne bi imeli tovrstnih sredstev. Predvsem so to projekti, ki se izvajajo na tistem najnižjem nivoju, na lokalnem nivoju. Ali na primer primeri, ko nekatera podjetja so popolnoma odvisna od sredstev, od vladnih sredstev.
Moram reči, da številna zasebna podjetja, pridobitna podjetja dejansko dobijo tudi številna sredstva od vlade, nekatera v na Irskem celo so 100% subvencionirana. Nekatera se morda nekoliko sramujejo dejstva, da so subvencionirana, ampak moram sam reči, da sam se ne sramujem teh posegov države, pozitivnih posegov države. Potem imamo pa tudi druge oblike organizacij, ki zbirajo sredstva in računajo sredstva, ki jih še morajo pridobiti. In skratka, imamo različne scenarije, kjer so tovrstni mikrokrediti zelo, lahko zelo učinkoviti, zelo dobri, pridajo prav. Namreč, kaj nam prihajajo, naprimer, ljudje, ki, če nam vam podam raje primer, morda pred 3 leti smo na Irskem imeli stopnjo brezposelnosti zgolj na nivoju, mislim, da 4%, skratka skoraj 100% zaposlenost smo imeli. In vseeno smo imeli nekatere, ki so se želi samo zaposliti, ker niso našli drugega dela. In mi smo nekako bili tam na voljo edini vir, potencialni vir sredstev. Zdelo se nam je, da takrat, ko je bilo to upravičeno, smo jim dodelili ta sredstva, ker se je zdelo, da nekateri dejansko lahko postanejo samostojni na ta način samozaposlitve. Vendar smo morali ocenjevati vsak primer posebej. Če si pogledamo celotno situacijo na Irskem v zadnjih 10 letih na področju socialnega podjetništva, mislim, da se večino časa pogovarjajo o tem, kako pridobivati sredstva, dejansko dobrodelne organizacije, se zdi, da kar nekako delujejo, da nimajo ničesar, pa vseeno preživijo, uspejo delovati. Moja organizacija, ki je bila ustanovljena leta 1984, lahko rečem, da je danes vzdržna, likvidna, imamo preko 130 podjetij. Začeli pa smo iz niča in nekako počasi smo uspeli rasti, se razvijati vse do tega nivoja, na katerem smo danes, ko smo popolnoma neodvisni, samozadostni. Vseeno moram povedati, da tudi država ima občutek, da mora nekaj storiti, mora nekako urediti to področje, celoten sistem. In seveda, tudi irska vlada je sprejela različne ukrepe v te namene. Leta 2003 je bil predlagan model za socialne finance in sicer so sprejeli nekatere posebne ukrepe, ki je potrebne za to, da se ta uveljavi v resniči. Če analiziramo situacijo pred 8 leti, lahko rečem, da morda nekako naših umih je kričalo, mi smo tako ubogi, potrebujemo pomoč, pomagajte nam in potrebujemo posebne ukrepe, potrebujemo dejansko vašo dobrodelno humanitarno pomoč. In zdelo se popolnoma ustrezno, da takšno pomoč prejme. Tovrstna finančna podpora je bila ponujena v obliki davčnih olajšav in drugih oblik olajšav, vendar moram reči, da je da dejansko je celoten ta sektor nekako se smilil sam sebi in pričakoval stalno pomoč. Potem so se stvari spremenile leta 2007, ko je vlada ustanovila posebno fundacijo in s tem prisilila banke, da vsaka je morala skratka prispevati nekaj kapitala v to fundacijo za socialne finance, socialno-finančno fundacijo. In ta sredstva so bila potem namenjena razvoju socialnega podjetništva.
Ta fundacija je Svida pomagala, ponudila je sredstva za ustrezne projekte. V zadnjih treh letih je bilo posojil v znesku približno 28 milijonov, 5 milijonov je bilo že odplačenih. Predvsem pa so bila to sredstva za začetni kapital, oziroma kapital, osnovni kapital, ki so ga podjetja potrebovala za delovanje. Leta 2010, skratka lani, sem tudi sam bil del skupine, ki se ukvarja s socialnim podjetništvom in smo poskušali začrtati smernice, kako nadaljevati na področju socialnega podjetništva na Irskem. In začeli smo se pogovarjati torej o teh socialnih financah in opazil sem veliko razliko, namreč poročilo, ki smo ga pripravljali, se držalo stališča, da je socialno podjetništvo del gospodarstva, torej ne nekaj potisnjeno ob stran ali nekaj izven gospodarstva, torej dejanske gospodarstvo v državi, da je dejansko področje, kjer lahko razvijamo nova delovna mesta, ki lahko tudi razvijamo dobiček. In v tistem trenutku, na primer, smo ugotovili, da je ta sektor prispeval 3% BDP in da ima potencial ustvarjanja generacije 65 tisoč delovnih mest. In na osnovi tega poročila pa smo lahko spodbudili tudi politično voljo. Moram reči, da je verjetno ta pripravljenost naših politikov, da začne izvajati spremembe, temelja tudi na tem, da je naš sektor postal bolj zrel, da smo se dokazali. S vami bom delil nekaj dejstev, ki se verjetno zdijo nekaj popolnoma razumljivega. Socialno podjetništvo bi moralo postati del že od vsega začetka strategij gospodarskih strategij v državi. To se zdi nekaj popolnoma normalnega, pa moram reči, da se to ne dogaja. Kadarkoli se na občinskem nivoju ali tudi na nacionalnem nivoju pogovarjajo o gospodarskih načrtih in tako naprej, pogosto socialno podjetništvo sploh ni vključeno v te načrte. Obstoječe podporne strukture in finančni viri, ki že obstajajo na področju podjetništva oziroma malega gospodarstva, bi morali okrepiti zato, da bomo na to področje vključili tudi socialno podjetništvo. Imamo novo situacijo, kjer pogosto imamo neke državna telesa, ki naj bi podpirali nevladni sektor, pa ne podpirajo socialnega podjetništva. Potem mislim, da je potrebno razviti to različne prožne oblike financiranja, tudi tako imenovane kapitalske investicije, kapitalske injekcije, ki jih poznamo v poslovnem svetu. Potem imamo tudi kreditne zadruge, ki so prav tako, oziroma kreditne unije, ki so prav tako zelo uspešni primeri praks na Irskem in tudi te pogosto ne smejo dati posojil socialnim podjetnikom. Torej, mislim, da je bilo dobro, da pozovemo državo, da nam omogoči vsaj to. Na takšen način bodo imela koristi socialna podjetja, ki bodo razvijala potem tudi vsa ostala, podala tudi in pripravila tudi vsa ostala poročila, enako kot običajna podjetja. Tako si bodo razvila
nove veščine in bila bolj primerljiva. Njihovi rezultati dela bodo bolj merljivi in tako bodo pridobili tudi na prepoznavnosti, na ugledu. Potrebujemo pa bolj rigorozne finančne prakse, zato da to dosežemo. Zaključek naj povem, da kot socialni podjetnik verjamem, da bodo dobrodelne organizacije in podobne organizacije vedno potrebovali nekatere dodatne posege, pomoč, podporo, vendar bolj, ko postajajo takšne organizacije zrele in bolj, ko začnejo izvajati bolj zdrava načela upravljanja in vodenja ter načrtovanja, bodo lahko postale vse bolj samozadostna in neodvisna. In če bo temu res tako, potem je pravo vprašanje, katero moramo odgovoriti, je, kako drugačne naj bi bile, na kakšen način naj bi se razlikovale socialne finance od splošnih financ. Odgovor na to vprašanje pa prepuščam vam. Hvala.